Pozdravljen, Andrej. Mene zanima, s kakšnim namenom si se danes oglasil v Ormožu in sicer zakaj ravno na Martinovo? Zakaj? Predvsem zaradi tukajšnjega lokalnega odbora, ki je zelo aktiven, torej naše koalicije Liste Andreja Čuša in Zeleni Slovenije. In pa zato, ker bomo seveda izkoristili ta čudovit dan danes na Štajerskem oziroma tudi seveda v Ormožu. Dosti dobre volje tudi za zbiranje oziroma za to, da zberemo čim več podpisov podpore, da v nedeljo končno zapremo trgovine. Kaj se ti zdi tukaj tako pomembnega? Več vidikov je. Ne? Prvi je definitivno demokratičnost. Ne? O tem so imeli referendum, zapravili 4 milijona evrov in glasovali, da se zapre. Pa so takrat politika v sodelovanju s trgovci nategnili voljo ljudi. Drugi je socialni vidik. Ne? Ustava pravi, da Slovenija tudi socialna država. Samo ne more biti, če trgovke delajo 12 dni skup, cele nedelje za manj kot minimalno plačo, pa v bistvu brez tega, da so en dan doma. Tako da to drugi vidiki delajo v katastrofalnih pogojih, pa ne samo trgovke, ampak tudi drugi vezani poklici na to. Čeprav se strinjam, da tudi drugi poklici imajo težave. Tretji pa to, da izboljšamo kvaliteto življenja ljudi, Slovenk pa Slovencev, torej da bomo imeli več časa za sebe, da bomo v naravi, da nekako zgubili smo zadnje čase stik z naravo, pa da nekako malo izklopimo računalnike, pa se spet začnemo družiti. In koliko podpisov ste uspeli zbrati do zdaj? Do danes smo zbrali preko spletne peticije 7700 podpisov podpore. Smo pa zbirali tudi že na stojnicah, tako danes v Ormožu. Tako da smo do danes tri stojnice organizirali, Ptuj, Ljubljana in pa Celje, kjer smo zbrali skupaj 1200 podpisov, tako da jaz sem prepričan, da se bomo danes v Ormoži blizu 10 tisoč približali. Hvala lepa. Super.